Ne, vse to dela Lufthansa, ne, ta Miles and More, ampak na to se ne more zanesti, ker imajo neko drugo logiko in je to čisto ravno po miljah. Ne. Grem seveda preko teh danes, že preko teh Googlov. Iz preteklega življenja imam pa še vrsto teh priročnikov, ki, ne vem, od Lonely Planeta pa cela vrsta teh. Moram reči, da naprimer eden izmed mojih najljubših revij je zagotovo, so zagotovo tudi take revije, ki vi izdajate in v teh revijah je vedno, pač to so lifestyle revije in potovanje je zelo pomembno in zagotovo v teh je ogromno potopisov. Po drugi strani imam pa zelo rad eno revijo Monokel, ki pa resnično ti približa vrsto mest vsaki mesečni številki in te usposablja za to, da se lahko giblješ v teh mestih, da Zagotovo. imaš kaj več od tega, ne. Vonj bencina ali pa zvok motorja se mi zdi, da bo pa kar še nekaj časa prisoten, ne. Ja, to bo mogoče tako kot je s temi vinilnimi ploščami, ne? Da se Ja, zdaj se prišle spet nazaj. vračajo. Prilaži poln golf palec, ne, pa tudi super, pa nahrbtnika, pa to, s čimer se preobleč, kar se ima za preobleč, ko grem na Šmarno goro, pa ko grem okrog Bleda, pa ko grem v Ribnico na Sveto Ano. Tako da mi je fajn, ja. No, jaz mislim, da je prihodnost lika ravno v tem, kar delamo, ne. Mi si domišljamo, da dobro vodimo kompleksne projekte v investicijah na področju energetike, na področju ekologije, industrijskega inženiringa, logistika je zelo pomembna, recimo mi izvajamo projekte v industriji, recimo visokoregalna skladišča, na ključ, potem samo logistiko znotraj podjetij, ampak recimo zelo pomemben produkt nam je ta visokoregalna skladišča. Imamo zelo dobre reference, naredili smo na primer največje na vzhodni Evropi, to je za IKEA v Moskvi, v farmacevtiki za Krko smo naredili visokoregalna skladišča v Moskvi, pa tudi tukaj v Novem mestu, pa za Lek, pa Ljubljanske mlekarne, Lož recimo. Znotraj podjetja ne iščem neke velike osmišljevanja, samo mi je zelo pomembno, da se moji sodelavci imajo fajn, da imajo občutek, da osebnostno rastejo, mi podpiramo tako, da rastejo profesionalno kot privatno. Ne želimo, da profesionalizem preveč ogrozi, ne, jeopardize, kako je to, osebnostnega, privatnega življenja, ne, želimo, da imajo srečne družine. Jaz sem začel svojo kariero še takrat, ko ni bilo mobilnih telefonov, ne, na primer. Kamorkoli sem prišel, sem iskal kakšen telefon, da bom se javil, pa da bom nekaj uredil, pa ne vem kaj. Danes to ti je na dosegu roke, ne. Navsezadnje se pa lahko še vedno odklopiš, kadar ti paše, ne. Seveda to moraš, seveda poznamo pa, da so zasvojenosti pri nekaterih, to je ta digitalna zasvojenost, pa da ljudje težijo za te digitalne odklope, pa tako naprej. Jaz za to ne težim, ampak ne bi pa rekel, da sem nekako odvisen od vsega tega. Bolj sem odvisen kot, bom rekel, ta koristna odvisnost, ne. V življenju nič ni for granted, nič ni kar tako prineseno na krožniku. Jaz se zavedam, da je potrebno vse, kar imaš, kar si dosegel, negovati, se še vedno boriti za to, izpolnjevati, biti pozoren, da ne zapraviš tega, in to je in kjerkoli, ne. Tako pri zdravju, pri negovanju odnosov, pri izobraževanju, pri vzdrževanju fizične, psihične kondicije,
Tako da delam na tem, ne, da če zaslutim, da imam holesterol, poskušam ga zbiti, če zaslutim, da imam tri glicerine, poskušam zbiti, če čutim, da imam kakšen kilogram preveč, ga poskušam zbiti, če čutim, da zaostajam, ne vem, v smislu, ne vem, da je moja angleščina malo nazadovala, poskušam jo popraviti, ne, če čutim, da se polona od mene oddaljujejo, poskušam spet pridobiti. Skratka, negovati moraš vse, kar se da, ne. In to je, nič misel, da je forever, for granted, ne. Moram reči, da ekstremni športi me ne zanimajo, ker mislim, da moje samo delo je zelo stresno, pa da je to zelo velik ekstremni šport.